pozdravljeni v tokratni Sladki akademiji. Danes se bomo lotili slovenske klasike in to so štrukli. Bolj natančno, pehtranove štrukle bomo pripravili. Štrukli so v bistvu zelo preprosti. Vse, kar moramo naresti, je domače vlečeno testo, ki od nas zahteva nekaj malega potrpljenja, ampak priprava je enostavna. Tukaj noter imamo skuto ter svež pehtran. Lahko pa uporabite tudi suhega. Aj, gremo kar naresti. A ja, še prej moram pa poskusati, a ne? Mislim, ker so že narejeni, pa to. Po te drobčine sem dal še mandlje, ne sem drobčine. Zdaj pa kaj moraš delati. Za štrukle bomo seveda sami pripravili testo, ker to je nekaj najbolj enostavnega, kar lahko storimo. Delamo vlečeno testo. Zdaj bomo potrebovali 450 g moke, ki jo bomo seveda obvezno presejali. Potem bomo dodali noter preprosto še mlačno vodo, eno jajce, tudi fino, da je vse na sobni temperaturi, kis, kis je zanimiva stvar, ki je v testo in ga bo pomagalo zmehčati, da bo bolj elastično. In pa to je to, v bistvu, pa še sol. Čisto enostavna zadeva. Potem pa zelo pomembno pri tem vlečenem testu je, da ga pustimo počivati vse pol ure. Jaz priporočam eno uro na sobni temperaturi. Ko imamo moko v cedilu, dodamo še sol in skupaj presejemo v skledo mešalnika. Prelijemo vodo ter dodamo še jajce, ki je dobro, da je segreto na sobno temperaturo. Žlica olja ter žlička kisa ali limoninega soka. Kislina bo pomagala, da bo testo bolj elastično. Zdaj pa vse skupaj prestavimo v skledo mešalnika in začnemo gnesti. Gnetemo toliko časa, da testo postane gladko. Gnetemo lahko tudi na roke. Takole, tole testo gnetemo tam nekje dobrih 5 minut, tako da postane malce gladko in prožno. Zdaj pa vzamemo naoljeno skledo in pa še naoljemo malce površino testa ter ga pokrijemo in pustimo, se pravim, jaz pravim eno uro, ampak tudi po pol ure lahko začnete z delom. Takole. Štrukli so the best. Evo. Medtem, ko testo počiva nekje proti koncu, se lotimo priprave skutinega nadeva s pehtranom. Uporabimo kar nepasirano skuto in jo malce pretlačimo. Kajte, če boste delali s pasirano, se vam lahko hitro zgodi, da bo nadev preveč tekoč. Zdaj, jaz vam bom dal zelo natančne količine za super nadev, ampak morate pa vedeti, da pri štruklih je pomemben mogoče tudi malce občutek, kako tekoče res vse skupaj pride. To boste pa videli malo kasneje na kameri, kako zgleda. Pol kile nepretlačene skute. Nepretlačeno, polnomastno skuto prestavimo v večjo skledo in ji dodamo še kislo smetano. Žlico ali dve sladkorja, samo toliko, da bo malce bolj sladko vse skupaj, in pa limonina lupinica, ki bo poskrbela za aromatičnost in se lepo povezala s pehtranom. Dodamo še eno jajce. In vse skupaj malce pretlačimo, toliko, da bo skuta v malce manjših koščkih, ne pa v celoti spasirana. Če je nadev premoker, mu dodamo še žlico ali dve pšeničnega zdroba ali ostre moke. Nadev imamo zdaj pripravljen, se pravi skuto, ne pasirano, je treba malce pretlačiti z lopatko, tako da ne bojo biti preveliki koščki. Še ena ideja mogoče, če veste, da boste te štrukle postregli na sladko, priporočam, da date noter tudi še kakšno aromo ruma, ki se zelo lepo poveže s pehtranom, kot se tudi limonina lupinica in vsi ostali citrusi. Zdaj pa to damo s stran in rabimo samo še pehtran. Lahko uporabimo svežega, če ga dobimo je super, tudi nekaj dve pesti ga bomo potrebovali, lahko damo pa tudi suhega, približno zavoj suhega pehtrana na 5 žlic, tako da je fajn pokrito, vse boste videli. Ko
Ko je pehtran v sezoni, priporočam, da uporabimo svežega. Tega osmukamo z vejic in ga drobno nasekljamo z nožem. Seveda pa lahko štrukle s pehtranom pripravimo tudi s suhim pehtranom. Zdaj vzamemo čist prt in ga pomokamo. Štrukle lahko zavijamo tudi kar na delovni površini, ampak s prtom bo šlo lažje. Testo zdaj postavimo na sredino prta, ga malce oblikujemo v obliko kvadrata in še rahlo razvaljamo, kolikor bo šlo z valjarjem. Nadaljevali bomo pa z vlečenjem testa kar z dlanmi. Testo najprej razvaljamo na pomokanem prtu, res je fajn, če imate prt, ki se bo štrukli zelo lepo zavili. Razvaljamo ga tako nekje na polovico, jaz ga imam približno na 40x40 cm. Zdaj bom pa vse skupaj premazal s topljenim maslom, potem pa začnemo z razvlečevanjem testa. To pa delamo tako, da s hrbtno stranjo dlani gremo po testo in ga nežno potegnemo iz sredine v vse smeri navzven. Tukaj je ful fino, če imate dve osebi, da si lažje pomagata in lažje razvlečete testo. Končna dimenzija testa, ki ga bomo razvlekli približno, je tam nekje 65 do 70 cm, bi se tole moralo razvleči, debelina je pa približno 1 mm. Tako da se že dlani skozi vidijo. Poglejte, kako se vidi skozi. To je to. Dobrih 65x65. To čudovito testo je zdaj razvaljeno. Mene toliko vedno razveseli, ko tole testo tukaj razvlečemo. Pa, mim grede, vmes mi je pomagala Neža. Nisem sam razvlekel. Zdaj pa vzamemo nož ali pa rezilo za pico, kolešček. In odrežemo te čiste bele robove, ko se ob straneh testa ostanejo. To bote res težko razvlekli. Tako da imamo enakomerno, potem pa nadev in smo že skoraj konec. Nadev za štrukle enakomerno razporedimo po vrh testa. Daj ga pa enakomerno razmažemo. Lahko si pomagamo z žlico ali pa če imamo takšno le paletko, bo vse skupaj še malce lažje. Na koncu pa vzamemo še pehtran in tudi tega enakomerno razporedimo po vrh skutnega nadeva. Zdaj pa pričnemo zavijati. Prvi zavoj si pomagamo in ga naredimo kar takole s prsti, nato pa nadaljujemo s pomočjo prta. Na takšen način se bo štrukelj res najbolj enakomerno in lepo zavil. Štrukel se je res zelo lepo zavil in to se najlepše naredi s pomočjo prta. Če te na roke zavija, pa takole lepo zavili, ste res ena a mojstri. Zdaj pa še en trik, kako ga bomo razrezali, ne? Ker takšnega ne boste mogli dati kuhati ali pa v parno pečico dati ali pa na pari kuhati, razen če imate doma konvektomat. Mi bomo tole razrezali na 4 dele, potem pa zavili in skuhali in razrezali ga bomo s pomočjo krožnika. To je trik, ki sem ga videl na spletu od italijanskih babic, ki režejo raviole in jih potem lepo takole prerežejo in se testo krati tudi fino zlepi skupaj. Torej, tole na 4 dele prerežemo. Margarita. Se imaš, čak, da si pehtran prinesem za dekoracijo.
pehtran sem ponesel za dekoracijo. No, torej, zdaj jih bomo pa skuhali. Pred kuhanjem moramo štrukle obvezno zaviti. Če bomo takole vrgli noter, se bo vse razlezal in ne bo nič od nič. Zdaj, skuhamo jih lahko v krpi, to je mogoče najbolj pogost način, kako se kuhajo. Tukaj rabimo res čisto kuhinsko krpo, ki jo ne peremo z raznimi mehčavci, ne sme biti nobenih vonjav, ki se bi potem absorbirale noter v same štrukle. Če delamo s krpo, krpo obvezno namočimo, da je rahlo vlažna, dobro pomokamo, dodamo ali drobtine ali zdrob, nekaj od tega, in vanjo tesno zavijemo štrukel in potem tudi konce zavežemo z vrvico. Enako lahko storimo z alufolijo, pri alufoliji preprosto folijo namažete z oljem in enako zavijete noter tesen štrukel. Jaz jih bom pa zavil v živilsko vrečko za pečenje. Ena taka super zadeva, tole je narejeno ravno zato, lahko ga pečico do 200 stopinj Celzija in ne bo pustilo prav nič zadev na samih štruklih. A ja, pa tudi v živilsko folijo seveda lahko zavijemo. Torej, to zavijemo, zavežemo in potem jih damo kuhati. Kuhajo se približno 30 do 35 minut v slanem kropu. Ko voda zavre, morate ogenj spustiti, da ne brbota preveč. Lahko jih pa tudi kuhamo na pari, tisto pa nekje 40 do 45 minut. Zdaj grem pa delati, ko sem preveč govoril. Vrečke za peko takole rahlo namastimo in vanje previdno prestavimo narezane štruklje. Tesno ovijemo okoli štruklja in ga oblikujemo v okroglo obliko. Paziti moramo, da voda ne bo prišla zraven v vrečko k štruklju. Ko je takole ovit, še robove zavežemo, tesno zavežemo z vrvico. Takole jih lahko zavijemo, poskrbimo, da so štruklji res v okrogli obliki in jih kontra, en bonbon, za božič, za praznike, zavijemo in zavežemo. In prvi štruklj je pripravljen za okrop. Štruklji so po 35 minutah kuhani, vedete, kako so dušni, zdaj jih pa ven vzamemo. Pomembno je, da jih pustimo počivati še vsaj 10-15 minut, preden jih odvijemo, tako da se malce ohladijo in vse sestavine stisnejo. Medtem, ko bomo to čakali, bomo pa pripravili še drobtine. Najtežji del, če mene vprašate pri štrukljih, je to, da moram počakati, da se ohladijo. Ampak dajmo vmes pripraviti še posip iz drobtin. Maslo stopimo, na njem popražimo drobtine, dodamo pa še nekaj mletih mandljev za več okusa. Ko vse skupaj porjavi, je pripravljeno, nato lahko štrukle vzamemo ven iz ovoja, jih narežemo najbolje kar z nazobčanim nožem za kruh, in vse skupaj postrežemo še toplo, posuto z drobtinami. Dodamo lahko tudi kakšen sladkor ali vaniljev sladkor. Štruklji so pa tudi odlični kot priloga k slanim jedem. Želim vam dober tek in lepo ustvarjajte.